Vse, kar na družbenih omrežjih všečkamo, delimo, komentiramo, veliko pove o tem, kdo smo, kaj radi počnemo, kaj nam je všeč in kaj ne. Družbena omrežja te podatke o nas zbirajo, saj lahko njihovi lastniki z njimi veliko zaslužijo. To naredijo tako, da podatke prodajo podjetjem, ki jih zanima, kaj bomo kupili, kam se odpravljamo ali kaj nam je všeč na televiziji. Tako podjetja ciljno usmerjajo svoje oglase in vsebine. Če recimo všečkamo športne copate, se nam bo zgodilo, da nam bo Facebook prikazoval več objav prodajalcev superg. Podatki, ki jih objavljamo na družbenih omrežjih, pa ne pomagajo le prodajalcem, ampak tudi politikom. Podatki na Facebooku ne bi pomagali tudi Donaldu Trumpu do zmage na predsedniških volitvah v ZDA. Z informacijami o volivcih so namreč njegovi sodelavci lahko naredili dober načrt, kako ljudi prepričati, naj ga volijo. Naprimer, uporabnika, za katerega so po sledeh na Facebooku ugotovili, da nima službe, je nezadovoljen in neodločen o tem, ali bi volil Trumpa ali njegovo nasprotnico, so začeli zasipavati z novicami o tem, kako bo Trump poskrbel za brezposelne in nezadovoljne, novic o njegovi nasprotnici pa ni več prejemal. Tako se je na volitvah lažje odločil za Trumpa. Torej, na družbenih omrežjih je veliko informacij o nas. Podjetja in politiki so pripravljeni veliko plačati zanje, saj jim to lahko prinese dobiček ali politično zmago.